Študijski program prve stopnje Zdravstvena nega na Univerzi v Mariboru, Fakulteti za zdravstvene vede, je sodoben študijski program, ki omogoča izobraževanje odličnih zdravstvenih delavcev, usposobljenih za samostojno in kompetentno izvajanje poklica diplomirana medicinska sestra, diplomirani zdravstvenik. Študentje pridobijo strokovna znanja z področja aktivnosti zdravstvene nege, sposobnost reševanja zahtevnih strokovnih in delovnih problemov, učinkovite komunikacije in sodelovanja. K uspešnemu študiju pripomorejo odlični pogoji za študij z najsodobnejšo informacijsko-komunikacijsko tehnologijo in z najsodobneje opremljenim simuliranim kliničnim okoljem. Dodatne izkušnje pridobijo z mednarodnimi izmenjavami na številnih evropskih in svetovnih univerzah. Diplomanti bodo usposobljeni za učinkovito izvajanje zdravstvene nege pacijentov, utemeljene na znanstvenih dokazih, za strokovno kritičnost in odgovornost, iniciativnost in samostojnost pri odločanju ter vodenju negovalnega tima.